Prvi napad na tehnični bez za pokal Slovenije pripada gostom iz Radeč. Fantje so se v tem tednu, oziroma bolje rečeno v preteklem tednu, namreč ligaška tekma je bila v soboto že pomerili. Na sobotni tekmi so storili Krčani in sicer z rezultatom 37-32.
je dobila v noge in to napadko je na noge. To bo prva 2-minutna izključitev, prejel pa jo je igralec številko 17, Peter Marušič. Thank you.
so se vrnili v kraj Krčani. Blaža Ernesta pa je zaustavil Tadej Sobotič v pomoči Dejana Volka. Zadev je Kašper Zupan. Thank you.
v proti napadu Mitja Robnik je uspešno zadel. Yeah.
je čakoval matic, tak ne. Vendar na pravem mestu je bil matic Kastelic. Thank you.
prebasti mesta Roka Žirka, Dodabeja Sobotiča, ki se odlično našel tik pred vrati gostov in priboril novo 7 metrov po Krčanov. Prvo 7 metrov za Krčane je zelo Luka Denič, neuspešno dokrat žogi Patrik Glaser. In tudi tokrat uspešno ši Dres Klinar. Na drugi strani po proti napada zadeva Blaž Koriki. Thank you.
spremljiv majhnega kota, zadevala Vinska Stelič. Petra Marušića. Prekršek na čivni, 37 metrov ka Krčanov. Drugič pa je za Krško izvajal Luka Lenič. Tokrat je smešno, rezultat koronatna peca. Trenutno po polni postavi. Priložno za Tonija Glogoška in izpadete. Thank you.
in po pričakovanju se je polkoli počas končal in sicer Krčani vodijo za veliko prednosti pri rezultatu 17. Predaj je še drugi počas, srečanje med rokovitnim klubom Krško in rokovitnim klubom Radeče. Tekma pa še je za prvo kolo pokala Slovenije. Thank you.
Vase, tretja zapored in tretjo bo izvedel v vašem mestu. Boys, I'm going to
Božo Frežo. Thank you.
različni, da na pravem mestu dobro izkoristi. In stekrat na pravem mestu. Proti napad Krčanov in zadeva in zadeva. Dve zaporedni obrambi domačega napadja, Tomas Kalinskija, hitro prehod proti napad in za domače je lep prebil domači kapetan Matic Kastelic. Pa v drugi minuti srečanja je rezultat poravnan na 1-1. Napaka Gostov v napadu, priložno za krčani pridejo do svojega drugega zadetka, poskušajo na res Lukačič, ter ponovno na pravem mestu Luka Lukačič. Dobra obrava, ne zdaj, prekršek imala 7 metrov kar Gostov. Tudi četrto 7 metrov kar Gostov bo izvedel Blaže Mesni, trikrat do sedaj je bil uspešen. U vrata pa domači trener Košilja, Vasilja Ajduka. Thank you.
bo gostje v hitrem proti napadu prebijanje, tako da žoga pripada ponovno Krčanom. V tej napadalni akciji pa tudi 2 minutina izključitev za igralca številka 3 Matica Segneta, strelca zlatnega radeškega gola. Thank you.
Doris Zelinski. To je zadani golaz 12. obramba. Prvi napad na tekmi, ki se je za pokal Slovenije, pripada gostom iz Radeč. Fantje so se v tem tednu, oziroma bolje rečeno v preteklem tednu, namreč ligaška tekma je bila v soboto že pomerili. Na sobotni tekmi so slovili Krčani in so s rezultatom 37 proti 32. Yeah!
je v dogovorih poznali. Thank you.